Samo direktno občutanje omogoča nek prenos te misli drugemu, ne, ki je tako ali tako težek ful, ne, zaradi tega, ker opisovanje lastne izkušnje ne moreš ti opisovati tega, kar si ti čutil, ne, ampak moraš poiskati nek simbol, ki je skupen obema, ne, in bralcu in meni, in preko tega simbola razlagati življenje. Ne. Bi se pa mogoče tega dotaknil, ko si rekel, da Jungova senca v svetu senc. Ne. V svetu senc je bolj neposredno povezan z Platonovo alegorijo v votlini. Bolj z nezavedanjem. Živimo v svetu nezavedanja, ne poznamo resničnosti našega sveta. Ne. In potem, ko si rekel, da je biti pošten in pogumen zelo težko, ne, je zelo razvidno v drugi knjigi, če pogledaš, ne, vidiš, lahko bralcem pokažem, kaj se zgodi z glavnim junakom, ne, tega, kar je razpet med tema dvojnima. Ne. Izgled v domišljijski svet zna biti mnogo bolj temačen in nevaren in pretresljiv in travmatičen, kot si ljudje to predstavljamo, ker domišljijski svet si predstavljamo kot nekaj lepega. Ne. Ampak pot do njega je takšna, kot sem jo opisal, temačna, nevarna in polna preprek. Poleg tega je včasih še teže kot priti v domišljijski svet, se vrniti iz domišljijskega sveta. Če si zares v domišljijskem svetu. Ne. Prisotnost je mir. Preprosto povedano. Če imaš mir v sebi, si prisoten, če nimaš miru v sebi, nisi prisoten. Če bolj ko je ta mir blizu popolnosti, bolj je blizu popolnosti prisotnosti, nikoli pa ne eno, ne drugo ni popolno. Mir začutiti pa, prvi pogoj, ki je za to je, da lahko začutiš mir, je, da potihneš. Ker samo, ko si tiho, lahko slišiš. Ko govoriš ali melješ, ne slišiš ničesar. In edina pot do miru v glavi, ki sem jo jaz našel, verjetno še kakšna drugačna, ne, je meditacija. Ne. Zaradi tega, ampak ne meditacija kot iskanje poti v transcendenco ali karkoli. Pa meditacija kot trening. Kot trening tega, da mislim posvečaš vse manj pozornosti. Pozdravljeni, dragi gledalci, v novem AEKO podcastu. Danes se bomo spustili v svet ustvarjalnosti, domišljije, kreativnosti, v duhu tega, da pač tudi sama AEKO metoda pa AEKO pristop z spreminjanjem povezave med telesom in možgani povečuje uporabo in vpliv desne možganske polovice na naše življenje, predvsem z tega vidika, da aktivacija in drugačna uporaba desne možganske polovice pomaga razumeti, določiti in sprejeti določena kronična vedenja, ki so podlaga za kronična stanja, in da ta del domišljijski, ustvarjalni del bolj predstavim. Iz prve roke sem v studio povabil ustvarjalca zgodb, vsebin, režiserja in pisatelja Jana Bilo-Đerića iz Maribora. Pozdravljen. Zdravo. Marsikdo ga pozna, če ga še ne, ga boste pa zdaj malo bolj spoznali. Predvsem se bom z njim pogovarjal o procesu ustvarjanja, o flowu, tako imenovanem po slovensko zanosu, in tem, kaj je tudi vir energije za ta zanos, ker vsi vemo, ali pa ko pomislimo, kaj ta beseda pomeni zanos, si predstavljamo nekaj energičnega, nekaj neustavljivega, nekaj aktivnega, kar pa seveda mora v ozadju imeti določeno potencialno energijo, in mene bo predvsem zanimalo, odkje Janu tok te energije, da jo lahko usmerja v ustvarjanje zgodb, domišljijskih svetov, ker vemo, da za domišljijo je potrebno imeti čas in energijo, pa seveda tudi motiv. Pozdravljen. Bravo. Mogoče za začetek, sicer sem Mariborčan, kot sva rekla, ampak nisem več v Mariboru, zdaj sem v Ciringi,
to rad povem, ker mi je ime zelo všeč. Zanimivo. Ciringa je pa kraj na slovensko-avstrijski meji, malo stran od Šentilja. Ja. Tako čist ne same, imamo prvega soseda na sosednjem hribu. In po dosedanjih ugotovitev, zdaj smo 3 leta tam, najbolj primeren možen prostor za ustvarjanje, in energetsko, in prostorsko, in časovno, in pač vse, kar to nosi zraven. Pa bi rekel, ali pa si opazil mogoče, da tako si spremenil okolje, da se je spremenil tudi da se je spremenilo tvoje ustvarjanje ali pa rezultati tvojega ustvarjanja, se recimo v tvojih zgodbah, ki jih ustvarjaš, da opaziti vpliv okolja, ki je drugačen kot prej. Mislim, da se moje ustvarjanje že ves čas spreminja. Aha. Zato, ker se ves čas učim. Je ustvarjanje pa res zelo tesno povezano z življenjem ustvarjalca. Ne bom rekel ugotavljam, ker nimam pojma, če sem karkoli ugotovil v življenju, ne? Ampak to, kar se mi zdi, da ugotavljam, oziroma ta občutja, ki jih doživljam, pa izkušnje, ki jih preživljam, mogoče celo izkušnje so tiste, ki so največ. Več, ko je teh izkušenj za mano, drugačen je moj pogled na samo ustvarjanje. Ko se spremeni pogled na ustvarjanje, potem tudi ustvarjanje postane drugačno. Že ves čas pa je tudi, čisto na začetku, ko se še tega sploh zavedal nisem, je pa iskanje neke resnice, za katero jaz verjamem, da je skrita, pa jo moram odkriti kot ustvarjalec. Se pa spreminja. Zagotovo. To je glavni motiv za ustvarjanje zgodb, je, če bi ga lahko izluščil ven. Glavni motiv je notranji gon, ki ga imam. Enostavno ne morem drugače. Če ne ustvarja zgodb, se zgodi kaj? Kako to vpliva na tvoje počutje, vedenje, odnos do sebe? Verjetno slabo. Zdaj že težko rečem, zaradi tega, ker je ta čas že nekako minil čas, ko ne ustvarjam zgodb. Na začetku sem imel faze, da sem delal, pa da sem manj delal, pa da sem bil bližje ustvarjanju, pa dlje od ustvarjanja, pa bolj v drugem tem otipljivem, realnem svetu. Aha. Zdaj pa nekako sem prišel do tega, da se je vse skupaj toliko prelilo med sabo, da je vse, kar počnem ustvarjanje. Tudi danes, ko sem tukaj, je del tega, kar počnem, zaradi tega, ker se pravim, vsaka izkušnja je dragocena. Sploh izkušnje, ki jih še nimam, so mi še toliko bolj dragocene, ker potem lažje vem, o čem govorim, kot če to ugibam iz tega, kar sem do zdaj prebral, ker prebrati je super stvari. Mislim, sem napisal knjige, ki upam, da jih bojo bralci čim več brali. Ja. Ampak neposredna izkušnja je pa edina tista, ki ti da direktno občutenje. Ne? In samo direktno občutenje omogoča nek prenos te misli drugemu, ne? Ki je tako ali tako težek ful, ne? Zaradi tega, ker opisovanje lastne izkušnje ne moreš ti opisovati tega, kar si ti čutil, ne? Ampak moraš poiskati nek simbol, ki je skupen obema, ne? In bralcu in meni, in preko tega simbola razlagati življenje. Ne? Zato, ker ko si pred podcastom omenil, da je o domišljijskem svetu, ne? To je glavni razlog za to, da je domišljijski svet v Animusu, ne? Ker v resnici, jaz pravim, da je to moja avtobiografija. Moja izkušnja življenja do izida 3. knjige. Letos. Je pa valjda prenesena v drugačen svet, zaradi tega, ker je ta svet poln simbolov, ki so nama skupni s bralcem, in potem bralec lažje razume mojo izkušnjo tega življenja, ker če bi pisal o zmajih v tem svetu, bi me čudno gledali. Ja, mogoče ne, ker zmajev v tem svetu je več kot jih je zelo veliko. Eni so, recimo, tem dobri, ne, tako kot v knjigi, imaš pa tudi slabe. Vedno je ta boj med belim in črnim, med temo in svetlobo. Ne. Samo vrnila nazaj na to, ampak rad bi začel bolj tako, recimo, nedomišljijsko, ker iz izkušenj vidim, da je za vsako osebo, ki ima zelo razvito domišljijo, dost kruta realnost, ki jo je doživel on ali pa njegovi predniki,
In v bistvu je pol, če je hotel iz te realnosti na nek način pobegniti ven, ali pa zmanjšati njen vpliv na njega, je potem razvil nadpovprečno domišljijo in je bil sposoben ustvarjati svetove v glavi ali pa jih celo pol prenesti v pisno obliko, kar je še težje, ne? Ker jih moraš iz nekega kvantnega sveta v zavesti prenesti v realno fizično okolje papirja, knjige ali pa tipkovnice pa ekrana. In tudi, ko sem bral, sicer sem prvo od 3 knjig, je videti veliko bitk, veliko nasilja, boje med dobrim in slabim in se pa lahko vprašamo, iz kje to, ali pa vprašam, iz kje to izhaja, kdo od prednikov je bil boj za preživetje, ne? In pa je seveda to vpliva na njegove potomce, katerim si tudi ti pol, ne? In se pa v določenem delu ta travma, ta stiska prelije ven iz osebe, prenih skozi odvisnosti od tega longa ali skozi nasilje do sebe ali nasilje do drugih, ali pa v taki, recimo, sintropični obliki, kot je knjiga, v kateri lahko realnost današnjega sveta gledaš skozi en tak drugačen, simbolen pomen, ker ti pol da več v bistvu izkušenj, razumevanja in tudi modrosti, brez da sam greš v take izkušnje, ker je seveda, jaz osebno mislim, recimo, da take knjige so izvrsten način, da se učiš na izkušnjah in napakah drugih ljudi, brez da jih sam narediš, ker je seveda bistveno lažje pa bolj prijazno. Torej, kak je tvoj poreklo ali pa rodovnik, družinska preteklost, koliko poznaš ali pa koliko si tudi pripravljen povedati o tem, iz kje rasteš, kakva je tvoja podlaga, kakva so tla, iz katerih si se razvil. Pripravljen sem povedati, kolikor se spomnim in vem, to mi je sploh ni problem. Ampak najprej bi rekel, da jaz mislim, da so predniki vseh nas bili boj za preživetje. Ja. Vsi imamo to v sebi zapisano. Ne. Ampak še tako bi moče povedal, v eni od 3 knjig en lik reče drugemu, starejši, mlajšemu. Ne. Mlajši vpraša starejšega, zakaj se borimo. Pa starejši lik reče za to, da se učimo nehati boriti. Ne. In točno to so tudi naslovi knjig. Ne. Mislim, zdaj skočim v knjigo, pa se potem vrnem na poreklo. Ne. Ampak Ja. to lepo opisuje to, kaj si rekel bitke. Pa naslovi so v svetu senc, med svetlobo in temo, zadnje pa ravnovesje. Ampak jaz pravim zdaj, ko sem že uspel prebrati trilogijo Natisnjeno, da sem tudi sam doživel ta feeling, ki ga daje, ne. Ravnovesje je knjiga, ki sem jaz hotel napisati. Prvi 2 sta uvod v ravnovesje, ki sta nujno potrebni, zaradi tega, ker tudi zgodba in pot do nekega vse približnega ravnovesja vodi čez svet senc in čez most med svetlobo in temo. Ne. Ja. Brez tega ni ravnovesja. Moje poreklo pa, dedek je iz Sinja na Hrvaškem, to je nad Splitom. Babica je po poreklu Italijanka, slovenska Primorka, ki je prišla v Maribor in so potem deportirali takrat v času 2. svetovne vojne. So sploh večino Primorcev iz Maribora, to je tako celo znana zgodba, Čiči so jim rekli Primorcem, slabšalno, deportirali v Bosno in Srbijo. Ona je bila ena od teh deportirancev. Dedek je bil partizan, potem oficir. Oče se je rodil, mislim, da v Mariboru, pa so potem šli v Mursko. Mama se je rodila v Ljubljani, pa zelo hitro prišla v Maribor in potem že počasi to pripelje do mene. To se mi zdi taka dejstva, da to ni pripovedovanje zgodbe, to je samo naštevanje dejstev. Realnost. Grem hitro čez to. Ne. Zdaj o svojem otroštvu moram reči, da se ne zdi se mi, da se dosti spomnim. Spomnim se pa v redu občutka. No. Sigurno je bilo ogromno slabih, ampak
človeški spomin je tak narejen, da prefiltrira slabe, pa si dobre zapomne. Zato jaz imam dobro občutje celo. Mi je tako zanimivo zaradi tega, ker najboljši spomini so vezani na en kraj, ki je zelo blizu tega, kjer zdaj živim. Vršnik, to je poleg Jurija, ne vem, če 10 km, niti ne, 5 km stran, ker tam je dedek imel vikend. Tam sem dosti otroštva preživljal. Zdaj tako, da sem se malo vrnil skoraj domov, ko sem v tistih krajih. Tak občutek je bil meni selitev sem, ker mi je tako močno dobrem spominu ostalo tisto. Drugače pa, kaj jaz vem, mojem je bilo otroštvo do pač enega leta dosti normalno. Do kjerga leta? 13. Jaz bi rekel, da tam do srednje šole, tam se je začelo dogajati potem. A ga v knjigi sem pri 13. Vse mogoče je bilo pri 13. se že začelo dogajati. Ampak težko bi položil. Sem tako pač. Termin pa rekel. Srednja šola, tisti prehod, ki je bil nekako dosti razgiban pri meni. Mogoče kako podvprašanje, ker ne vem točno. Sam pač poslušam, ker zanima me, tako kot sem rekel, odkje je interes, motiv, vpliv, da si šel v to smer ustvarjanja zgodb. Ker se to zelo močno. Meni recimo se iz prve knjige najbolj vtisnil spomin stavek, mislim, da je na strani 180. Ne morem ti razložiti tistega, kar si ne znaš predstavljati. In se mi zdi tukaj, da so knjige tisto, kar nam omogoča, ali pa zgodbe. Ker vemo, da je recimo človeški rod se prenašal znanje skozi zgodbe, dokler nismo pa izumili pisave, pa še kasneje tisk. So bile zgodbe tiste, ki so učile ljudi ali pa pomagale mladim, da ne ponavljajo napak starih. In tam je bilo pa se to prepleteno z domišljijo, mitologijo, simbolizmom in vsem tem. In recimo tvoje knjige so, vsaj prva, ki sem jo prebral, je taka klasična zgodba o boju med svetlim in temnim, ali pa lahko bi rekli, da sence, če gledamo od Junga, so ta del, on je rekel, da da rešitev za svoje probleme vsak najde v najbolj temnem kotičku svojega vrta, tam, ko najtežje greš, ko te najbolj strah hitne. In tudi zanimivo recimo, da imaš naslov 3. knjige pa ravnovesje, ko je pa latinsko equitas za beseda, ki pomeni ravnovesje. Pri nas imamo tudi sintropijo kot recimo svetlobo, pa entropijo kot temo, in se skozi drugi zakon termodinamike spreminjata iz ene v drugo obliko in ta prehod daje to energijo za življenje, da lahko pa v bistvu živimo, razmišljamo in ustvarjamo zgodbe. In tako, da vsak od nas ustvarja zgodbo že s tem, ko živi, samo eni so pri tem bolj plodni in ustvarjajo zgodbe še za druge, da lahko drugi pa iz njihovih zgodb ali pa iz njihovega pogleda na svet pa poiščejo neke izkušnje ali pa drugače vidijo svoje življenje. In tudi, ko sem bral to knjigo, mi je bilo ta stavek, mi se ful glih za to vtisnil v spomin, ker to, kar delam, je, da poskušam razložiti nekomu, ki ima kronične težave, pa se ne zaveda razloga za kronične težave, ker če bi se ga, bi ga že verjetno pol uredil, pa kroničnih težav ne bi več imel. Zakaj ima to, in ne moram nekomu razložiti nekaj, kar si ne zna predstavljati, ali pa niti ne ve, da obstaja. In je me tako, se to pa to, kar delava, tako da mi je bila knjiga zelo dobra in taka tekoča. Mi je bilo, nisem je bral zato, ker bi jo mogel brati, ampak zato, ker mi je bilo fino brati, ker dejansko je po eni strani taka, da te uči, po drugi strani te pa tudi zanima. Čeprav je taka, ni težka.
zabrati, je pa dosti težka z vidika, kaj lahko spoznaš skozi njo. In potem vidiš, da si tudi ti, recimo, ne zdi se mi slučajno, da si glih dal, da je star 12 pa 13 let, ne? Ker takrat ima sploh mlad moški, gre iz otroka v moškega, ne? In tukaj si to lepo opisoval tudi skozi Mojco, ki je pač pa spoznal sestro, ne, in vse ostalo, da ne razkrivam. Ni fajn besedile, ampak je, prav vidiš tisto, kako greš iz nekega življenja, kjer si odvisen od staršev, v življenje, kjer boš bil odvisen od sebe, ne. In pa kako je pomembno biti odgovoren, pogumen, načelen, pošten in slediti svoji intuiciji, kar je pa zelo težko, ne. Sploh, če živiš v svetu, kjer zaradi senzorno-motorne amnezije večina ljudi intuicija ali nima, ali pa je popačena in pa sledijo nekem napačnem, spornem, recimo kompasu, moralnem kompasu, ne. In zato me je zanimalo, iz kje izhajaš, da si razvil to sposobnost, znanje in zmožnost pripovedovati in ustvarjati zgodbe. Tako rekel, moj prvi spomin, mislim, ne vem, če lahko katerega predtem utipljivo opišem. Prvi spomin je, ko me čez dvorišče na otroški bolnici vleče, ker moram ostati sam v bolnici, to je bilo v 3 letih. Takoj naslednji spomin je pa v sobi bolniški, ne, in to je v 3. knjigi. Noter. Vse je noter, ampak ta je zdaj dogodek, ko ga bo mogoče bralec potem lahko prepoznal. Ja. Jaz sem bil med mlajšimi v sobi, takrat so bile velike sobe, 10 postelj v otroški bolnici. In so si starejši fanti grozljive zgodbe pripovedovali. Ja. In je bilo meni grozno strah me je bilo. In nisem sicer nikoli prej pomislil na to, ampak zdaj, ko si me povprašal, sem se oborožil. Kad so oni pripovedovali zgodbe, zdaj lahko jaz pripovedujem. Ja. Se ne vem, če je to tako na pol v šali rečeno, ne? Ampak pravim, je pa to zdaj prvo, kar mi je padlo na misel, kar dostikrat pomeni, da je zelo blizu resnici. Bi se pa mogoče tega dotaknil, ko si rekel, da Jungova senca v svetu senc. V svetu senc je bolj neposredno povezan z Platonovo alegorijo v votlini. Bolj z nezavedanjem. Živimo v svetu nezavedanja, ne poznamo resničnosti našega sveta. Ne? In potem, ko si rekel, da je biti pošten in pogumen zelo težko, ne? Je zelo razvidno v drugi knjigi, če pogledaš, ne? Vidiš, lahko bralcem pokažem, kaj se zgodi z glavnim junakom, ne? Zaradi tega, ker je razpet med tema dvojnima. Ne? In odkot imam te izkušnje, mislim, da jih vsi imamo. Ja, vsi bijemo to bitko. Nekako se mi zdi, da je ta, ne vem, ali navidezna ali iluzorna bitka med dobrim in zlim, ne, nima torišča nekje v svetu, ne, ampak v vsaki naši duši. Ne. Ja. In tehnica, ki se v svetu premika, ne, tako da jo lahko vidimo vizualno, ne, se v resnici dogaja v dušah vseh nas 8 milijard ljudi. Ne. In zato se mi zdi tako pomembno, da se zgodbe delijo. Zgodbe o tem, pa zgodbe o lepoti, pa zgodbe, ki vzbujajo dobra čustva, da se delijo, zaradi tega, ker to pomeni, da se tehnica mogoče v kakšni duši premakne malo na stran svetlobe. In potem, da dobimo vse ravnovesje, se ne rabimo med zmage svetlobe, ne, ker na tem planetu ni možno, ne, zato, ker živimo v svetu dualnosti, kjer bo vedno svetloba in vedno tema. Ne. Če v kakšnem drugem svetu, ko bomo enkrat, pa se bomo mogoče tam srečala, bova rekla, aha, vidiš, pa ni samo tak. Ampak v tem svetu je nemogoče. Ampak se mi zdi, da je pomembno ravnovesje. Ne. Ker je ravnovesje tisto, kar nam edino omogoča mir v sebi. Ne. Ja. Če moja izkušnja dosedanjega življenja je takšna, da ljudje vse, kar iščemo, je mir. Ker če najdeš mir, si ne želiš ničesar več. Iščemo vse živo, ker mislimo, da nas bo to pripeljalo do miru. Ampak večina stvari, ki so oglaševana kot sredstva do miru, peljejo stran od miru. Zato so še toliko bolj pomembne zgodbe,
ki nas spomnijo na to, ne, da nas stvar, ki jo primemo v roko, ne more narediti srečnih. Lahko nam da trenutek euforije. Ja. Ne more pa nas narediti srečnih. Edino, kar nas lahko naredi srečno, je to, da najdemo mir, ki pa je samo v nas. Ne. In ta močen fokus na zunanji svet je v današnjem času, ne, ker včasih ni bil. Ne. Včasih so ljudje živeli sami nekje, kjer niso imeli sploh stika z zunanjim svetom. Jaz ne vem, kako je bilo točno takrat, ne, pač po opisih, po knjigah. Lahko razumem, je bilo ravno tako težko, kot je danes. Ne. Ravno zato, ker je znotraj tista glavna borba. Ne. In ta preusmeritev na zven, ne, je po mojem razlog za to povečanje anksioznosti, povečanje odvisnosti, povečanje paranoje, povečanje vsega pač. Ne. Ravno zaradi tega, ker nas zelo močen propagandni aparat, ki zelo bliska in zelo glasno pipka zraven, ne, ves čas vleča našo pozornost stran od sebe, ne, ven. In to je tako že prav grozljivo včasih. Ne. Potem valjda ne moreš doseči miru. Ne. Potem, če nihče ne doseže miru, je to torišče daleč na temni strani. Ne. Če je to torišče tako daleč na temni strani, kot je zdaj, ne, potem pač imaš vojne, pa imaš grožnjo nuklearnega spopada, pa imaš genocid v Gazi, pa imaš umiranje otrok, dojenčkov. Do 1 leta je bil seznam na Sobotni prilogi, koliko jih je umrlo v Gazi. Ne. Zakaj? Zaradi tega, ker je to torišče tako daleč na temno stran. Ne. In edini način ni iti v vojno pa se boriti na strani, za katero misliš, da ima prav, ne, ker vojni nima nobena stran prav. Ne. Edini način, da spremenimo to, je, da pomagamo dušam, da uravnotežijo to torišče. In meni se zdi, da ravno zgodbe od Animus, mogoče se to sliši pretenciozno, ampak moj občutek je takšen. Ne. S tem Zgodba, namenom kot je si napisal, Animus, ne? ko jo prebereš, ti pusti en malo utež na svetli strani. Ne. Nič dosti, ampak malo. Ena mala, pa druga mala, pa tretja mala, pa 1000 malih, se potem tehnica prevaga, ne. Ali pa vsaj uravnoteži. Če gledamo osnove človeškega življenja, je, da če hočeš biti aktiven v svetlobi, moraš iti v temo. Ne. Se pravi, če ne spiš, da ne greš v temo, ne, pa nimaš energije, niti nimaš sposobnosti, da bi potem čez dan bil v svetu. Ne. Sicer jasno, da ko si buden, imaš spet izbiro, lahko delaš dobre ali pa slabe stvari. Ne. Ampak še zmeraj, če gledamo ta osnovni, ker že osnova življenja je kontrast med ekspanzijo, med širitvijo, pa med kompresijo, med stiskanjem. Ne. In če gledamo delovanje človeškega telesa, dobimo spet, ne, ekspanzija, kompresija, od utripa do dihanja, do vse diha, recimo. Tako, ne. In zdaj, če te manjši kot ta kontrast med eno in drugo, manj smo živi. Ne. In enako je pa, karkoli gledamo. Ne. Tudi, če gledamo spanje, pa biti buden, ne, temno, svetlo. In že če gledamo, kako moraš imeti zaupanje ali pa biti navajen na to, da zaspiš sploh lahko. Ne, ker za zavest uradno je, če gledamo z vidika zavesti, ona umre, ne, ko gremo spat. Ampak se pa spet zbudi. In kdo jo zbudi? Ne, ne zbudi se sama, ampak zbudijo ta podzavestni svet, ne, v katerem so pa tudi sence. Ne. Tako da je pa ta kontrast in ravnovesje med njima, ne, vedno tisto, ki je najbolj pomembno, in glih zato to ravnovesje, se pravi to homeostazo, ne, če rečemo tako, je pa pri človeku ful pomemben ta senzorno-motorni živčen sistem, ki zaznava in vpliva na to, da sploh imaš možnost imeti neko ravnovesje. Ne. Je zavesten, je podzavesten, pač odvisno za kaj se dogaja. Ne. In tudi pri tem, kaj delaš, je seveda na vse to, kar razmišljaš in kaj pišeš, tudi vpliva tvoja podzavest in tvoja zgodovina. Jaz se zelo hitro zaspim. Sonja pravi, Sonja, moja žena, da govorim nekaj, pa potem se obrne stran mričk. Ni, ne. In tu je že ena stvar, to mogoče, kaj si rekel, zaupanje v to. Da se bo zbudil. Jaz ne verjamem, da zavest umre, ko greš spat. Jaz verjamem, da gre v druge dimenzije, ne, iz katerih
utrinki spominov so sanje, ne, ki se jih spomnimo. In meni je včasih tako fantastično v sanjah, da je to nekaj neverjetnega. Sploh, ko uspem doseči, da se zavem, da sanjam in zavestno letim v sanjah. Ne. To je eden boljših doživetij, sploh ne, leteti. Pač je izkušnja. In zato se mi... Mogoče tudi veliko letijo. Ja, letenje je super izkušnja, Ja. ampak imam to izkušnjo, zato ker mi je v sanjah uspelo zavestiti in edina stvar, ki se zgleda tako močno želim, nikoli si še nisem, ker sem prav delo vaje, ne, zato sem prišel do tega, da ozavestim sanje. Ne. Že pred časom sicer, potem sem nehal in ko nehaš, se ti več to ne dogaja. Ne. In vedno, ko sem ozavestil, prva reakcija je bila strah in panika. Na začetku. Potem postopoma sem prišel do tega, da sem se šel v strah in uspel umiriti. In potem, ko sem se zavedal, da sanjam in sem vedel, da lahko naredim karkoli, sem vsakeč šel leteti, ni česar drugega. Ja. Zato je letenje mogoče tako pomembno v knjigi, ker je tako močna izkušnja in da mi grejo kar mladinci, zdaj taka izkušnja svobode je let in zato tudi simbolizira svobodo let. Ne. Zato je ptič simbol svobode. Ne. Mišlija tudi, ne? Ja. Mišlija poleti, ne? Ja. Vse poleti, ne? Zdaj, pri ravnovesju, ko govorimo o njem, pa se mi zdi eno razmišljanje pomembno, ne, da zunaj se izkazuje kot tema in svetloba. Ne. Moja izkušnja notranja, ne, je pa drugačna, ne, tam pa ni tema pa svetlobe. Ne. Ni te dualnosti, ta dualnost je zunaj. Ne. Noter je pa ena druga stvar, ne, je pa fokus in prisotnost. Kar dostikrat se izenačuje v današnjem svetu. Dostikrat celo učitelji prisotnosti govorijo o tem, da je to fokus. Ne pravim, da je to narobe, jaz pravim, kakšna je moja izkušnja. Moja izkušnja pa je takšna, da sta fokus in domišljija diametralno nasprotni stvari. Vsaka na svojem polu. Ja. Fokus je gledanje v točko, prisotnost je zavedanje vsega. Pravi, ko je to leva možganska, je pa fokus, ne? Ja. Zoom in, desna je pa zoom out, prav splošna prisotnost. In potem ima prav v tem, ne, da išče ravnovesje med tema dvema. Ne. Zaradi tega, ker se mi zdi, da je cilj življenja na tem planetu, ne, tega našega življenja, ki ga imamo tukaj, ne, se zato ga po mojem tolikokrat ponavljamo, ne, ker nam ne uspe tega doseči. Ja. Je ravnovesje. Se skozi spreminja. Ne moreš, zdaj, če bi hotel neko ravnovesje doseči in ga ohraniti, bi mogel umreti. Ker če nekaj živega se skozi spreminja. Non-stop je nekaj gre gor, nekaj gre dol, ker gre skozi ekspanzijo pa kompresijo. Ne moreš nikoli biti živ in doseči neko ravnovesje in ga pol ohranjati v neskončnost. Ne. Razen, ko nisi več živ, pa si skozi enak. Ne. Ohranjaš ga lahko, ampak ne ves čas. Ne. Dinamično. Moja izkušnja je takšna, ne, da si lahko ti v ravnovesju med prisotnostjo in fokusom, dokler ne začneš delati opravila, ki zahteva fokus. Ja. Čim pa jaz rabim fokus za to, da natočim vodo, ne, zdaj, ko točim vodo, ne morem biti prisoten v smislu prisotnosti, sem pa fokusiran na to. Ne. Greš iz studija v sebe, pa v svojo roko. Ja, tako. Medtem ko prisotnost je tako težko razložljiva beseda. Prisotnost je samo, moja izkušnja je taka, da je prisotnost popolno zavedanje trenutka. Ja, ampak tukaj zdaj spet prideva na ti stav, ki ga imaš v prvi knjigi. Ne? Prisotnost je beseda, ki simbolizira en cel svet, ogromen svet vsega in to je spet recimo desna možganska polovica, ker desna možganska polovica deluje po simbolih ali pa po metaforah. Ne? In zdaj, če ti jaz rečem besedo gost, ne? Zdaj, tvoja leva bo hotela točno definicijo, kaj gost je. Sprav večja skupina dreves na istem prostoru. Ne? Zdaj, ko boš pa nekom rekel gost, bo pa on v glavi videl sliko tistega, kar si on predstavlja kot gost. In recimo, če bi nekom rekel besedo gost, ki živi v Sahari, ne? Pa ni še nikoli gozda videl, on ne bo imel pojma, kaj je to. In on bo pa hotel definicijo gozda, ki bo pa njegovi levi možganski polovici dala vedeti, to je gost, pa ko bi ga pa videl na sliki ali pa v živo bil v gozdu, bi pa razumel, kaj gost je.
Ne. Se pravi, ko bi bil prisoten v gozdu, bi ga dejansko lahko, bi bil ti eno besedo povedal, bi on si celo zgodbo lahko ustvaril v glavi. Ne. Tako da to je, vedno se prepleta in to prisotnost je nujna, da sploh uporabiš fokus. In fokus je pa pol tisti, ki ti obogati prisotnost. In tudi prej, ko si rekel, glede zavesti pa spanja, ne, zdaj, če lahko dodam bolj ta, recimo, bolj manj domišljijski ali pa ne, dejansko v možganih je tako, da ko zaspimo, ko gremo v globok spanec, ne, se v tem sprednjem delu možganov začne ustvarjati frekvenca, nizka frekvenca, ki valuje čez celotne možgane, od sprednje do zadnje strani in dobesedno ugasne zavest v globokem spancu. In tam zavest dejansko gre v servis, na vzdrževanje. In se očisti vsega, kar se je od prejšnjega globokega spanca do tega globokega spanca noter nabrali, da se to pol skompenzira, spremeni v spomine ali pa se zavrže, če je nepomembno. In šele pol v drugi fazi, v REM fazi spanca, se pa zavest vklopi in takrat sanjamo. Tako da ima tudi spanec samo več faz in sta tudi kontrastni. Ne. V globokem spancu zavest ne dela, v REM-u pa dela. Sam dela pa tako, da ni povezana s telesom in dogajanje v zavesti med REM spancem ne vpliva na telesno gibanje. In pa dobiš to, da lahko letiš, ne, ko v resnici pa ne moreš leteti, ne, ker si bitje, ki stoji z nogami na zemlji in ni namenjeno letenju. Imamo pa seveda domišljijo, da lahko ustvarimo naprave, ki nam omogočajo, da lahko letimo, ne. Tako, kot imaš v knjigi. Samo da ta naprava je tam živo bitje. Ne. V tem sem jaz verjetno drugačen. Ja. Jaz živim popolnoma v domišljijskem svetu. Tudi moj realni svet je domišljijski svet po kategorizaciji družbenih meril in norm. Zaradi tega, ker prva stvar je, da jaz verjamem, da znanost poskuša razložiti našo realnost po svojih najboljših močeh. Za mene je tudi eksperimentalno dokazana znanost ugibanje. Ja. Zaradi tega, ker je preveč na površju, da bi lahko zares vedela. Vedenje, tudi to je v knjigi, je rezervirano za en drug čas, ne? To je po smrti, po mojem mnenju, ne pred smrtjo. Pred smrtjo smo skozi v veri. Ne? V veri, da ne v smislu katoliške ali muslimanske vere, ampak veri. Mi verjamemo pač, da je to naše življenje, to, kar je. Da verjamemo ali verujemo? Verujemo. Okay. Mislim, jaz pri poimenovanjih vse verujemo, ker vera je, ampak verjamemo. Tudi verjamemo, da je to naše življenje pomembno, pa da ga je vredno živeti. Ne? Ker če ne bi tega verjeli, bi se vlegli pa umrli, ne bi šli naprej. Ne? Ampak zdaj sem seveda izgubil nit, tako da govorila smo, se samo spomni me. Ne, da koliko določene stvari, ki so recimo znanstveno dokazane. Že vem, domišljijski svet je tisti svet, ki je moj znanstveni svet, je tisti, ki je malo manj moj. In jaz nekako zares verjamem, pa še tega ne čisto so lastne izkušnje, lastne občutenja. Sej ne toliko razlaga, ne. Razlagam, ne verjamem, ne. Zaradi tega, ker v vsakem dogodku in ob vsaki izkušnji imamo en občutek, ne, ki je vedno pravilen v prvem trenutku. Ja. Potem pa nalepimo lastne interpretacije in razmišljanja na to in potem ponavadi ga izkrivimo in spremenimo v nekaj, kar si želimo, da bi ta trenutek bil. Ne. Ja. Ali pa se bojimo. Ja. Čisto vseeno. Ne. Celo večkrat je mogoče, da se bojimo in potem zaradi strahov izkrivimo v ta trenutek v nekaj grdega, čeprav je bil v začetku lep. Ampak meni se zdi pomembno pogumno stopiti v temo. To je Paulo Coelho imel v Pridi. Mislim, da vera je temna noč. Kar verni ljudje težko razumejo, sem gotovil, ko se pogovarjam z njimi, ne? Zakaj temna noč, če pa je svetloba. Ne, vera je temna noč. Ne? Zato, ker ti verjameš, ne? Da kljub temni noči prihaja svetloba. Ne? Vidiš, se realno rabiš imeti tudi bolj kot temna noč, boljše vidi zvezde. Ne? Ja.
Tudi to. Če je svet podnev zvest, ne vidiš, ne, ker Ja. čeprav so tam še zmeraj, ne, ampak jih vidiš, ne, ker je premehen kontrast med svetlobo in temo. Ne. To je to ravno to, kar si zdaj omenil s temi zvezdami, je bil meni eden od pomembnih spoznanj tekom življenja, ko sem se prvič zavedel, da so zvezde na nebu tudi Ja. podnevi. Ne. Zato je Animus bi lahko bil slogan, če bi imeli uradni slogan, vse verjetno ga imamo, nič ni tako, kot je videti. Ne. Je Ja. slogan uradni Animusa. Ne. In ko prebereš prvo knjigo, se ti zdi, da nič ni tako, kot je videti, ampak zdaj se je razkrilo. Ne. Šele ko prebereš tretjo, potem veš, kako si se zmotil na koncu prve knjige. Ne. No, recimo, če bi ta slogan dal skozi IQ filter, ne, Ja. bi rekel, nič ni samo tako, kot je videti. Bi mal ga spimpal. Ja. Čeprav je tudi ta varianta čisto v redu. Ja, ker pri meni je pa drugačne. Meni so skozi govorili prej, ko sem bil mlajši, da imam tako domišljijo, da je to neverjetno. Ne. Zdaj, ok, super, ne, ampak zdaj, ko vem, kaj ta domišljija dostikrat pomeni, je, da, tako kot sem že na začetku rekel, ne, če je okolje, v katerem si, preveč kruto, ne, preveč trdo, ne, pol te lahko sam domišljija reši iz njega ven. In pa, ko sem bral knjige od različnih ljudi, ki so bili mučeni, zaprti, od Solženicina do kogarkoli že, vidiš, da jih domišljija pa vera, verovanje v nekaj jih drži pri življenju. Ne. In tudi pri svojem delu sem imel zelo velikokrat primere, ko so ljudje šli toliko v domišljijo, da so izgubili stik z realnostjo. Ne. Zdaj, mislim, da pri tebi je glih ta del, ko imaš, ko živiš v naravi, ne, na kmetiji, pa imaš race, pa imaš mačke, pa pse, pa zdaj sem slišal, da bo tudi ovca prišla, ne. Bile so. Pa čebele, no. To te prizemlji, ne. Ker tam pa, če boš za živali skrbel samo v domišljiji, ne bojo dolg. Ali bojo šle, ne, ali pa bojo poginile, ne, in pol pride do tega neka ravnovesja, ker imel sem pa zelo velik strank, pa še jih imam, ki so zaradi okrutne preteklosti ali pa takega stanja, iz katerega izvirajo, da se ne upajo pogledati dol v tla, ne, v ta temen del podzemlje svoje ali pa pod morsko gladino, tako kot pri Ostržku, ne, ki je kit ga potegnil očeta dol, ne, da pol gledajo pa sem gor. Ne. In pol, tako kot tisti kitajski modrec, ki je gledal zvezde, pa ni videl jarka, pa je padel, ne, ki je hodil pa gledal gor. Ne. In tudi problem domišljije danes, mislim, da je glih v tem, da ne moreš živeti hitro, pa biti aktiven, pa produktiven, pa imeti še zraven domišljijo, ker je to nasprotujoče, spet je kontrast. Ne. In to, ko se umakneš na samo, pa tako, ko si rekel na začetku, pa greš v gost, pa si tam, pa meditiraš, se pravi, da imaš čas. In pa v bistvu ti, ko imaš čas, ta čas daješ, saj jaz tako vidim, da ustvarjaš domišljijske zgodbe, naj si bo v knjigi, filmih, pa predstave tudi režiraš, ne, kjer daš ljudem koncentrat te domišljije, ki nimajo časa. Zdaj, tisti, ki ima veliko časa, itak si sam svojo knjigo lahko napiše v glavi ali pa ne rab niti toliko brati drugih knjig. Tisti, ki pa časa nimajo, ne, jim je pa to dragocena koncentrat domišljije, da dodajo svoji kroničnosti nekaj tega, te začimbe, ki jo dobijo v takih delih, kot je tvoje. Tako bom rekel, domišljijski svet, ne. Obisk domišljijskega sveta oziroma obisk mogoče ni najboljša beseda, ker se sliši, kot da greš nekomu na nedeljsko kosilo. Izlet v domišljijski svet zna biti mnogo bolj temačen in nevaren in pretresljiv in travmatičen, kot si ljudje to predstavljamo, ker domišljijski svet si predstavljamo kot nekaj lepega. Ne. Ja. Ampak pot do njega je takšna, kot sem jo opisal, temačna, nevarna in polna preprek. Poleg tega je
včasih še teže kot priti v domišljijski svet, se vrniti iz domišljijskega sveta. Ja. Če si zares v domišljijskem svetu. Ker tisti domišljijski svet, z katerega prideš, potem ima zares občutek drugega sveta. Potem naš svet zgubi prezenco materialnega, kot jo ima sicer, in postane čisto drugi svet. Omenil si živali, race. Moja glavna prizemljitvena točka trenutno sta Sonja in Naja. Sonja je žena, Naja je hčerka. Če oni dve ne bi redno prihajali domov, bi jaz zelo težko se vračal iz domišljijskih svetov. Se kar bojim, kaj bi se zgodilo, če ne bi oni dve prihajali. Ne? Seveda so pa race, psi, mačke in ne samo živali, tudi vse rastline, ki jih imamo še na vrtu, drevesa. To mi je bila ena od pomembnih točk, ki sem jih spoznal tudi. Za živali še skrbiš. Ne? Rastline, vrt pa mestni človek, tako kot sem jaz bil. Vzdržuješ. Vržeš na vrt, pa računaš, da boš imel ful pridelek. Ne? Ampak sem tudi v zadnjem času ugotovil, da je vsako rastlino rabi pozornost. Vsak paradižnik, rastlina, ne sadež. Vsaka rastlina rabi pozornost in če na katero od njih pozabiš, hitro uveni. Če greva na tisto, ko si prej govoril o fokusu pa prisotnosti, ne? Se pravi, rastlina rabi fokus, da bo iste besede, ne? Tudi za gledalce, da lažje to med sabo povežejo. Ker če si sam prisoten, ne? Nimaš pa fokusa, rastlina ne bo. Sicer spet, rastlina je in tudi žival je taka, da se lahko tudi sama znajde, če je možno. Ne? Ampak zato je fokus nujen. Dostikrat pa ljudje grejo preveč v prisotnost, pa premalo v fokus in pa se jim začne življenje razpadati, ker ga ne vzdržujejo, ne skrbijo za njega in pa seveda ima pa težave ali pa pol nekdo drug more skrbeti za njih in pa s tem nekoga druga izkoriščajo ali pa zlorabljajo. Tudi, ko si rekel, da imaš dve ženski, ki skrbita za tebe ali pa ženska ima nasplošno pravi kuju funkcijo prizemljevanja, da te prizemlji in da te poveže z realnostjo, da te iz domišljije potegne dol. Tudi dostikrat na programih rečem, da v bistvu moški je kot balon, ki zjutraj ga spustiš, da gre gor, pa leti, pa pač počne stvari, pa zvečer se mora pa spustiti nazaj na zemljo in ga mora ženska privezati na tla, da se updata, pa prizemlji, da ne odleti previsoko, ker pa dobimo pa Ikarja, ki je šel prehitro previsoko in pa je pač zaradi tega umrl. Zanimivo mi je, ker si rekel, da imam dve ženski, ki skrbite za mene. Tudi jaz sem imel občutek še niti ne tako dolgo nazaj, da so ženske tiste, ki skrbijo za mene. Potem sem prišel do tega, da jaz rabim točko opore. Ja, to je skrb. Ampak nikakor pa ne pričakujem več nobene skrbi za mene. Zato, ker sem strašno začel uživati in v urejanju okolice hiše, in v hiši, in pospravljanja. In vsaka stvar, ko jo uredim, mi da trenutek zadovoljstva. Prej mi ni toliko dalo. Mislim, rad sem imel, da je stvar pospravljena, ampak sem bil vesel, če je nekdo drugi pospravil. Zdaj pa se mi ne zdi več, da me navdušuje red, ampak samo tisti urejenost. Tisti trenutek, ko ti postaviš nekaj v red. In glede tega fokusa pri prisotnosti se pa ne strinjam čisto s tabo, ker jaz tukaj vidim čisto nekaj drugega. Jaz se bojim, da smo preveč v fokusu ljudje. Ja, seveda. Premalo v prisotnosti, ker za rastlino rabiš prisotnost, na koncu fokus. Ampak ko si v fokusu, si lahko fokusiran samo na eno stvar, na eno rastlino, na eno početje, na službo, na ženo, karkoli. Na eno stvar si lahko fokusiran. Prisotnost pa ti omogoča, da se res spomniš vseh rastlin. Ker če si v fokusu, se niti približno ne boš vseh spomnil. Se boš mogoče spomnil paradižnikov, ker so največji, ali pa kumar, ki se čisto razrastejo. Ostale boš pa pozabil, sploh kakšno, ki se malo skriva. Prisotnost pa je tista, ko ti da zavedanje o vsem, kar se dogaja okrog tebe. Tudi če ne vidiš rastline, boš z dobršno mero prisotnosti se spomnil, da je tam zadaj. Zaradi tega, ker jo boš začutil. Meni je pač najbolj neverjetna izkušnja, je energija. Jaz sem bil do enega, kaj pa vem, niti ne vem, kjerega leta, do 30, kaj zelo materialist.
čisto materialen človek. Zanikal sem, mi smo doma, Bog ni obstajal, ne, zaradi tega, sem rekel, dedek je bil oficir. Tudi mamina stran je popolnoma ateistična in cerkev je bila no go. Domače po angleško. In potem sem pa jaz v enem trenutku ugotovil, da je Bog beseda. Definicija. Ki je toliko krat zlorabljena, da je postala čisto nekaj drugega od to, kar je. Ne? Ampak Bog seveda obstaja. Ne? Sila, ki stoji za vsem skupaj, ki vse prebuja, vodi in pelje spat, ne? In znova prebuja in vodi, ta sila pa obstaja ves čas, dolgo pred nami in dolgo za nami bo. In to dolgo pred nami, že samo Zemlja. Ne? Meni je bil zanimiv trenutek, ko sem spremenil perspektivo glede tega, kdo je za koga tukaj. Ne? Ker vedno sem imel občutek, da je Zemlja tukaj zaradi mene. Ne? Ampak ob delu, ker tudi tako nas učijo, ne? Se tudi Biblija uči na ta način, da in vse druge svete knjige, ne? Da je Zemlja tukaj za nas. Ne? Ampak ob delu na vrtu, ne, sem v enem trenutku, zdaj ravno jeseni, ko rastlin večinoma več ni, ne, tudi da za Zemljo tudi treba skrbeti. Ne. Zato, ker Zemlja je ravno tako živo bitje kot rastline. Ne. In zalivam tudi prazen del vrta, ne, kadar je suho. Zaradi tega, ker mora Zemlja in vse, kar je v njej živega, preživeti, če hočem naslednje leto imeti tam rastline. Flora, in ko sem ugotovil, da je skrb za vrt v resnici skrb za Zemljo, ne, sem ugotovil, da si mislil, da je ona tukaj zaradi tebe. Ne. Ker s tem, ko jaz skrbim za vrt, skrbim za Zemljo. Ne. In še verjetno je na 1000 takih drugih primerov, sicer se ta naša skrb na videz svižla, ne, zaradi tega, ker počnemo polno stvari, ki Zemljo uničujejo. Ampak moje mnenje je, da je pač Zemlja ustvarila se nekaj, kar rabi. Zakaj rabi nas takšne, kot smo, nimam pojma, ampak brez razloga sigurno ne. Moje mnenje je zato, ker rabi CO2. Ne. Ker CO2 je bilo je že toliko malo, ne, da dejansko že otežuje rast rastlin v ozračju in je bilo treba pogruntati nekaj ali nekoga, kar proizvaja velike količine ogljikovega dioksida. Ne. To je pa fosilna goriva, ne, ki jih spreminjamo v energijo in dobimo zraven CO2, ki gre v ozračje in dviguje raven CO2 v ozračju in s tem tudi pa seveda so zdaj že tudi uradno podali, ne, da smo v zadnjih, mislim, da 20 letih, da se je količina biomase v svetu dvignila za 10%. Ne. Tako da vedno ima to je moje mnenje, jasno. Sicer to učim tudi pravi kot dihanju, ker je pri dihanju imamo glih obraten odnos do CO2, ko večina ljudi misli, da mora imeti čim višji kisik v krvi, pa čim manj CO2 v resnici zaradi borovega efekta bi mogel imeti pa ravno prav, spet imamo ravnovesje, ne. CO2 je v krvi, če hočeš imeti dovolj kisika, je spet ta kontrast, ne. Ker tudi prej, ko sva govorila o fokusu po pozornosti, mogoče nisem dosti natančno izrazil, ampak tudi v tem primeru po skrbi za rastline je, da če nisi dovolj prisoten, ne moreš rastlino v narekovajih razumeti. In če ne razumeš ali pa ne čutiš, ne, pa ne moreš primerno fokusa dati v njo in pol, ali preveč zaliješ, ali premalo, ne, ali preveč pogniš, ali premalo, preveč obrežeš, premalo. In drugi spet je ta ples med desno možgansko polovico, ki razume rastlino, ne, ker je živa, in levo možgansko polovico, ki pa rastlino ne razume, ker je živa, leva pa žive stvari poskuša narediti nežive, zato da jih lažje razume. In pa seveda, če preveč dela s fokusom, preveč leve, boš rastlino v bistvu ji boš oteževal življenje, ker jo ne čutiš, jo ne razumeš kot živ osnov ali pa kot živ sistem, za kaj imaš pa desno noter. In je skozi ta preklapljanje vpliva pa delovanja med eno pa med drugo možgansko polovico in enako je, če hočeš razumeti človeka ali pa pralni stroj, ne, ni isto. In tisto, ko si rekel, ne, da je fokusa preveč, je seveda
bolj, ko si samo fokusiran, ne, nisi pa prisoten, več rabiš vsega. In več, ko rabiš vsega, boljši si porabnik, ne, potrošnik. In pa je seveda prodaja, tako kot si že na začetku rekel, marketing, ne, ti hoče nekaj prodati, da boš nekaj kupil in hoče tvoj fokus. Ne, če si pa ti sam prisoten, pa rabiš bistveno manj, kot bi bilo pa potrebno, da bi sodoben svet tak, kot je, deloval normalno, ne, zaradi hiperprodukcije vsega. Za prisotnost je zame, ker govorijo o prisotnosti, pa o prisotnosti dosti govorimo, pa jaz dolgo časa nisem razumel, kljub vsem razlagam, ki so na trgu o prisotnosti, ker je prisotnost zdaj zelo moderna stvar. Ne? Ja. Prisotnost je mir. Preprosto povedano. Če imaš mir v sebi, si prisoten, če nimaš miru v sebi, nisi prisoten. Ja. Če bolj ko je ta mir blizu popolnosti, bolj je blizu popolnosti prisotnosti, nikoli pa ne eno, ne drugo ni popolno. Vsaj po mojem dosedanji izkušnji. Mogoče se da doseči z nirvano, ampak ne vem, to so zgodbice, ki sem jih čital. Mir začutiti, pa prvi pogoj, ki je za to, je, da lahko začutiš mir, je, da potihneš. Ker samo, ko si tiho, lahko slišiš. Ko govoriš ali melješ, ne slišiš ničesar. In edina pot do miru v glavi, ki sem jo jaz našel, verjetno še kakšna drugačna, ne, je meditacija. Ne. Zaradi tega, ampak ne meditacija kot iskanje poti v transcendenco ali karkoli. Pa meditacija kot trening. Kot trening tega, da mislim posvečaš vse manj pozornosti. Zaradi tega, ker in to traja leta. Pri meni je trajalo 10 let, da je prišlo do nekega preklopa v zunanjem življenju iz meditativnega in sem mogel ta čas vztrajati, kljub temu, da ni bilo nekih efektov. Ne? Včasih sem bil že tik pred tem, da obupam in da vse pošljem nekam, ampak kdo mi o tej meditaciji govori. Ne? Ampak meditacija je edini način, da ti zmanjšaš svojo pozornost fokus do misli. In bolj, ko uspeš ta fokus zmanjšati, manj misli je v glavi. Ne? In manj misli, kot je v glavi, bolj si prisoten. Ko pride trenutek, ko se misli razrečijo na nič in vidiš samo sliko, če imaš odprte oči. Ne? Če imaš zaprte, vidiš sliko, pa vidiš drugačno sliko. Ja. Ko vidiš samo sliko in o tej sliki ne razmišljaš, ne, takrat si prisoten. Ti trenutki so redki, a pa niti ne toliko redki kot kratki. Kratki so pa preprosto z enega razloga, zaradi tega, ker je pretok energije takrat tako močen, da je nevzdržno. Ne moreš zdržati v takem trenutku vedno. Mislim, mogoče lahko, samo potem moraš še nekaj narediti pred tem, kot to, kar sem jaz do zdaj naredil. Jaz ne morem. Zaradi tega, ker je eno občutenje sicer miline, milosti, blagoslova, ampak te tako napolni, da moraš potem iti ven iz tega trenutka in potem lahko oddaš to energijo. Ali direktno nekomu, ali preko pisanja, ali preko filma, ali preko česarkoli. Ker jaz mislim, da je edina stvar, ki jo moramo zares početi na tem planetu, je deliti dobro energijo. Vse ostalo je čisto opcijsko. Vse ostalo lahko počneš, ali pa ne počneš, to pa moramo početi. To je naša naloga na tem planetu. Ne. Tega se zavedamo, zato ker oddajati dobro energijo je strašno težko. Ker moraš biti ves čas, ko jo oddajaš, moraš biti prisoten, ker če nisi prisoten, je ne oddajaš, ker ni avtomatika. Ne. Vse hodimo avtomatsko, dihamo avtomatsko, dobro energijo pa moramo zavestno oddajati. Ne. In ne samo to, da jo moramo zavestno oddajati, mi če hočemo oddajati dobro energijo, ne, moramo tvoriti dobro energijo. Ne. Če ne tvoriš energije, ne moreš oddajati oziroma sprejemati. Boljše kot tvoriti, ker tvorimo, ne, ker energija je kar konstanta, ne, pa se samo pretaka. Ne. Spreminjamo jo. Ne. Ja, mi jo moramo sprejemati in ko jo sprejmemo, jo lahko dajemo. Ja. To je meni bil en trenutek, da mogoče še bolj opisno to poveva, ko sem se zavedal, da se čutim blagoslovljenega, da živim to življenje, ki ga živim. In takrat, ko sem se zavedal, da se čutim blagoslovljenega, je edina želja, ki je bila v meni, bila ta blagoslov deliti vsem,
ki ga rabijo, ki ga želijo, ki ga hočejo imeti. In jaz ga lahko oddajam ves čas, ko se uspem biti zavesten. In se mi zdi, da te to najbolj napolnjuje s občutkom miru, ko oddaš dobro energijo. Ja, delaš dobro delo, ne? Ne dobro delo, ampak izpolnjuješ svoje poslanstvo. Mislim, delaš dobro delo, ampak hkrati izpolnjuješ svoje poslanstvo in vsi si želimo imeti poslanstvo in izpolnjevati poslanstvo. In zdaj ne pravim, da je to fakt, kar sem zdaj povedal. Ne. Je pa nekaj, kar jaz verjamem. Ne. In zato, ker jaz to verjamem, ne, takrat, ko jaz zavestno dajam dobro energijo, se dobro počutim. Se počutim blagoslovljenega. In kaj je lahko več kot počutiti se blagoslovljenega? Na tem planetu jaz ne poznam boljšega izraza za povedati, da je vredno biti tukaj. Ja. No, če zdaj, ko bi tem rekli, da moraš dvigovati čustveno zrelost, ker v bistvu višja čustvena zrelost povečuje tvojo sposobnost, da entropično energijo, sprav tisto, rečemo slabo, ne, spremeniš v dobro, v sintropično energijo. To vsekakor je človek sposoben narediti, da dobi slabo, vrne dobro, ne? Je pa to zahtevno, ker seveda lažje je pa dati nazaj tisto, kar dobiš, ne? Če do tebe slab, da si pa ti slab do njega nazaj, za tega rabiš bistveno manj, če bi to recimo primerjal s tovarno, ne? Kaj rabiš, če hočeš neko surovino predelati ali pa spremeniti v nekaj boljšega, ne? Rabiš tehnologijo, rabiš znanje, rabiš delo, rabiš stroje, pač karkoli že je. In bolj, ko je zahtevna sprememba, ne, iz neke surovine v nekaj bolj kompleksen proizvod, višjo zrelost tehnologije rabiš, ne. In pri človeku je tukaj podobno in to se učijo pri IQ-ju, da se ne odzovejo iracionalno, ne, sprav avtomatizirano, ampak da z vplivom zavesti in višje čustvene zrelosti počakajo trenutek, so prisotni, ne, in potem iz tega naredijo nekaj dobrega, ne, ker pa je količina sintropije, ki je pa osnova za življenje v določenem okolju višja in višja, ko je sintropija, kako recimo si rekel, da za zemljo skrbiš, ne, isto svoj čas, občutke, znanje, energijo uporablja za to, da je zemlji boljš, da je zemlja boljša, ne, kar pa se ti pa spet na koncu vrne, ko imaš pa tudi večjo, bolj zdrave rastline, večji pridelek in si pa blagoslovljen z rezultatom, ki je tak, ki ga ti želiš. Če bi pa recimo zdaj zaradi premajhne prisotnosti imel premalo občutka, ne, pa bi preveč zalival zemljo, pa bi pa lahko ris sadil sam, ne, recimo. Ne bi mogel gojiti določenih rastlin, ker bi bilo za te rastline prevlažno, ne. In bi bilo preveč dobrega, spet ni dobro, ne. In to je spet to ravnovesje, ki ga skozi handlaš in pa, če recimo oseba nima ravnovesja med prisotnostjo pa fokusom, ne. Se tudi sam si rekel, ko se umiriš, ko imaš maksimalno prisotnost, se ti ustvari potencial za delo, da nekaj delaš, da nekaj daš, ne. In zdaj, če hočeš pa nekaj delati ali pa dati, moraš biti fokusiran. In pa spet plešeš med pozornostjo pa med fokusom. In bolj, ko greš lahko v čisto pozornost, tam spet ne moreš biti v njej dolg časa, ne, ker je pa predolg, bolj greš lahko iz čiste pozornosti v čisti fokus. In pa je verjetnost, da boš naredil najboljš, največja. In pa se počutiš srečnega in to srečo lahko rečeš, da je tudi blagoslov, ne? Ker si počutiš dobro. To je vredno, da si me popravil pri pretvarjanju energije. No, nisem te popravil. Popravil. Jaz sem se popravil, glede na to, kar si ti povedal. Ni res, da moraš sprejemati dobro energijo in oddajati dobro energijo. Sprejemati moraš energijo in oddajati dobro energijo. Ja. Ker sprejemaš tako slabo kot dobro. Se to je v evangeliju napisano, ko je Jezus rekel, stisnil za ušnico, ne, pa se narobe, ne rabiš ti nekomu nastaviti lica, kot je poči. Ja. Tam je to mišljeno. Ne. Ali dobiš dobro, ali dobiš slabo energijo, ne. V vsakem primeru daš nazaj dobro.
Zaradi tega, ker če boš dal ti na slabo energijo, boš samo stopnjeval slabo energijo in bo to eksplodiralo v nuklearnem spopadu. Ja. Če boš pa ti na slabo energijo dal dobro energijo, se bo pa slej kot prej slaba energija spremenila dobro. Ja. Oziroma vsaj ravnovesje se bo vzpostavilo, o katerem skozi govoriva. Zaradi tega, ker ne more potem tisti, ki je slabo energijo prišel do tebe, če mu ti daš dobro energijo, ne more dolgo vztrajati te slabe energije. Pač ne gre. In bo slej kot prej obrnil in se bo spomnil, da sta prijatelja in se bo spomnil, da se poznata in se bo spomnil, da ti zaupa, recimo. Ja. Ali pa ne bo vzdržal ogledala, ki mu ga ponujaš, in bo od tebe ne bo dobil tistega, kar želi, se pravi negativno energijo. To je ta dober razdelal Vadim Zeland, če si kdaj ga bral. Prva knjiga je taka ful dobra, ki govori o teh nihalih. In imaš to negativno pa pozitivno. In imaš prav ljudi, ki se hranijo z negativno energijo, ker pozitivno je na nek način moja obnova ali pa dojemanje tega, kaj je napisal, zelo, zelo poenostavljeno. Imaš ljudi, ki dejansko so alergični na dobro energijo, ker je niso bili deležni. Recimo starši jim tega niso znali ali pa niso hoteli dati. In potem so mogli v določenem obdobju življenja sprejeti dejstvo, da dobre energije ni, ker je niso začutili, niti v mami, niti v očetu. In pa so se mogli adaptirati na to dejstvo, da so dojeli, da je slaba energija pač edina. In pa, če takem človeku daš dobro energijo, jo on dojame kot slabo in se bori proti njej. In pa sem tudi eno knjigo bral o teh romunskih sirotah, ki so jih pol po tem, ko je Ceausescu bil ubit, pa so zamenjali sistem v Romuniji, so šli v te sirotišnice in so v bistvu te, ki so to videli, so rekli, da nemška taborišča smrti, da so bila v bistvu dopust proti temu, v kakih razmerah so te otroci živeli. In so pa 1000 otrok v Ameriko poslali v posvojitev ali pa v rejo, redniške družine, in so zbrali same take družine, ki so bile polne ljubezni, sočutja, in so pa te otroci, ko so prišli tam, so dobili kontrasten odnos kot tisti, v katerem so bili, in so bili izjemno nasilni. In večina jih je pa v bistvu ni mogla sploh ostati, zato ker so se na ljubezen, ki so jo dobivali, odzvali z sovraštvom. In te pa niso mogli razumeti, in pa spet prijel na ti stavek iz tvoje knjige, ne morem ti razložiti nekaj, česar ne poznaš. In tukaj pa vidiš, da recimo imaš ljudi, ki so doživeli premalo dobrega, pa preveč slabega, ali pa so tisti, ki se jim je dobrega zgodili, je pa nekdo jim zaračunal, ali pa so mogli plačati slabim. Dam ti nekaj, ti boš manj dal pa pol dvakrat več nazaj slabega. In pol logično, da je alergičen na, recimo tem, pozitivno energijo in se na njo odzove negativno. In pri Zelandu je to lepo razložil s tem, da če dviguješ čustveno zrelost, si sposoben nekaj, kar boli, nekaj, kar je neprijetno, predelati v nekaj, kar je prijetno, dobro ali pa navdihujoče. Tu bi jaz najprej pomislil na to, da znanstveniki, ki so delali raziskavo, so bili verjetno privilegirani beli znanstveniki, zaradi tega drugače ne bi te izjave dali, da je taborišče smrti bilo dopust proti temu, ker je zelo pavšalna izjava, katere izkušnje nihče od teh znanstvenikov zagotovo ni imel, ampak pustimo to, samo omenjam, ker radi opletamo z nekimi primerjavami, ki jih ne poznamo, in potem jih postavimo tak napačen kontekst, da še bi zaboli uho. To pravim, moraš imeti izkušnjo, da se lahko zavedaš intenzivnosti nečesa, ampak pustimo to. Jaz sem mislil, da ko sem jaz dojel, ko sem dobral, da so hoteli dočarati ali pa opisati grozljivost tizga. Vem, zakaj so to naredili, samo se ne zdi, ampak ok. Ja. Zdaj pri knjigah je pa tako, ker si me vprašal, če sem bral to knjigo, jaz berem 99,5% samo romane. Jaz nikoli ne berem strokovnih. Mislim, prebral sem jih par,
Začel sem brati kar nekaj filozofskih, pa bolj ali manj nobenega končal, razen Zaratustre od Nietzscheja, ker je pač kot zgodba. Tu se že vidi moja povezava z zgodbami. Ne? Jaz zelo rad spoznavam stvari, razmišljanja drugih, videnja sveta drugih. Ampak roman mi to na najboljši način podaja. Ne? Sej imamo avtorje, ki so bili na filozofskem nivoju istem kot Nietzsche, pa so pisali romane. Ne? In skozi tiste romane začutiš njihovo življenje, ne? Njihovo videnje življenja. Ne? Ampak največ mi je vredno to, zakaj so meni bile določene knjige zelo pri srcu. Ne? Zaradi tega, ker sem v njih videl zapisano nekaj, kar sem jaz čutil, verjel nekje v globini sebe, pa se bal priznati, da to resnično zaradi tega, ker ni bilo v skladu s tem, kar družba zahteva od mene. Ne? In v teh knjigah sem našel, se pa vidiš, on razmišlja isto kot jaz, pa potem naslednjega avtorja, pa vidiš tudi, on razmišlja isto kot jaz, pa to so avtorji, ki jih cel svet priznava. Ne? Torej ni nič narobe s tem razmišljanjem. Ne? Je pa pač drugačno. Ampak zakaj bi se ga bal, zakaj bi se ga sramoval, zakaj bi se skrival pred njim, ne? Če pa so to občutja, ki mi edina lahko pričarajo svet, kot ga vidim. Ne? Ker pač, zdaj ne vem, če sem že omenil, ampak jaz sem do enega določenega leta, ne da sem bil materialist, že omenil, videl umetnost kot kritiko družbe. Ne? Tudi jaz sem tako mislil, potem pa sem ugotovil, da ni. Ne? Mislim, umetnost. Spet ne bom postavljal pavšalnih trditev, ki veljajo za vse, ker pač ne veljajo. Ne? Govorimo o svojem ustvarjanju in o tem, kako jaz vidim svoje ustvarjanje. Ne? Ustvarjanje mi je beseda, ki mi je bližja kot umetnost. Ko vidim sliko sveta okrog sebe, ne? Ki jo lahko poimenujem idila, ne? Takrat je to trenutek, ki ga želim deliti. Ne? Skozi simbole, skozi zgodbe, seveda ne bom opisoval tiste slike, ker iz tega ne bo nič. Ne? Torej lepota. Meni se zdi, da je lepota tista, ker pot skozi temo, ne, je po mojem mnenju možna na dva načina. Ne. Ena je skozi trpljenje, ne, druga pa je skozi lepoto. Ne. Katerokoli mora biti, oboje mora biti zelo intenzivno, da te premakne, ne. Ampak te premakne oboje. In zakaj bi nekomu ponujal trpljenje, če mu lahko ponudiš lepoto, ne. Pa bo prišel na isti cilj, kot bi prišel s trpljenjem. Ne. Zagotovo pa je dobršna mera trpljenja v življenju, ki hoče peljati do ravnovesja in do resnice. Dobršna mera trpljenja je pomembna. Brez trpljenja, pač brez teme ni svetlobe. Ne. Niti ne ceniš, pa, kot ti je dobro. Ne. Ja. Kaj te pa spremenil, da si spremenil odnos do umetnosti, da ni kritika družbe, ampak halucinogena droga. Ki sem jo samo takrat vzel, ibogain. Nikakor ne promoviram uživanje halucinogenih drog, tako kot nekateri to v današnjem času počnejo, ker zna biti zelo nevarno, ker zna biti zelo slabo tudi za prihodnost in za ne? Ker poznam ljudi, ki so ostali v svetovih, kamor so jih odpeljali halucinogene droge, ker v današnjem svetu se zelo promovira to. Ne? Teda ne. Ampak jaz sem bil v enem zelo temačnem obdobju življenja, skozi katerega sem komaj prišel, poti več nisem videl, niti svetlobe na koncu, niti poti več, kaj šele svetlobo na koncu nisem več videl. Ne. In potem me nekako to samo destrukcija, ki me je pripeljala do te točke, ponudila to. In sem preko te izkušnje uvidel, da pač ni vse tako, kot je videti. Samo to. In sem potem stopil na eno pot, pri kateri sem krval potil, da sem prišel spet do tu, kjer sem danes, no, tako bom rekel. Ne? Zaradi tega, ker je pač bila pot do sem. Jaz, ko se komu razlagam, to pot je tak, da se mi zdi, kot da sem bil na drugem planetu, enem takem pustem, praznem, sivem, in potem sem moral skozi vesolje, v katerem je vakuum, brez prave opreme, ali pa puščava. Se puščava mi je tudi ljuba, ker je tudi del te izkušnje. Ker sem hodil po puščavi, zares po Maroku sam,
zgubljen, na pol brez vode. In, Tako, noter imaš full kontrast, imaš puščavo, pa imaš pa neprehoden gost, nasprotje. Ne? No, sej pravim, puščava mi je bila čisto resnična izkušnja. Večina stvari, ki so v Animusu, so resnične izkušnje. To se je zgodilo v Maroku, ki mi je tudi tako pri srcu, zaradi tega, ker je bil del tega mojega preobračanja od gnanja za materialnim k spoznavanju resničnosti. In ta preobrat se mi zdi najpomembnejša stvar, ki se mi je zgodila. Mislim, vse se mi zdijo pomembne, ki se mi je zgodile, ker so prišle točno na sem, pa so povzročile mnogo trpljenja meni in tudi drugim. Seveda, ker pač v življenju, če nimamo razumevanja nobenega, počnemo, to smo kot slon v trgovini s porcelanom, in se pač ogromno porcelana razbije. Ampak toliko porcelana treba razbiti, da potem lahko ostalo obdržimo v ravnovesju, oziroma v primiru. Napake. Se pravim, jaz rad rečem, delam napake in še jih bom delal. Super, da jih delam. Edina ena stvar je, da fajn je, ker pravi sicer ne ponavljati napak, jaz pravim, čim manj ponavljati napake, ker kakšno kdaj ponovimo, zaradi tega, ker smo pač takšni, kot smo, in ne moremo drugače. Ampak čim manj ponavljati, ko nekaj ugotoviš, da je napaka, se poskušaj tega vedenja v prihodnosti izogibati. Ker če se nisi naučil ničesar, si naredil napako, pa si šel dalje. Če pa si naredil napako, pa ta napaka lahko zelo grozna, zelo huda in je ogromno trpljenja stvarila. Če si ti spoznal, da je bila napaka in si se iz nje naučil, da je nikoli več ne boš ponovil, ampak nikoli več, potem si se nekaj naučil, ker če jo še ponoviš enkrat, si nisi ničesar naučil. Mislim, da ravno od tod izhaja to splošno prepričanje o odvezi greha v katoliškem svetu sploh, da katerikoli greh je lahko opuščen. Mislim, smrtni, ne? Jaz rad dajam, pa se na koncu ti vseeno dajo, odvezo. Mislim, da ne. Se ne ve. Pri smrtnem grehu to je to. Samo potem smo pa vsi pogubljeni. Tega v bistvu plačaš smrtjo sem pa seveda greš v peku. Prav spomnim. Potem smo vsi pogubljeni v današnjem času. Ker bomo umrli tako ali drugače. Ker na tem planetu ni človeka, ki ne bi smrtnega greha v današnjem času počel. Včasih so še bili bogoboječi in so se zadržali pred določenimi grehi. Danes več to ne gre. Ker že vsaj napuh, ki je na glavni smrtni greh, je glede na... To je leva možganska polovica. Glede na pomen ambicioznosti v današnjem svetu in uspeha, je napuh ena glavnih vrednot v današnjem času, ne grehov. Ker pač ambicioznost in uspeh greta z roko v roki napuhom, in požrešnostjo, in pohlepom. In so vse te kot druščina grejo naprej. Če bi gledal z tega vidika, bi rekel, da napuh je zloraba ambicioznosti pa uspešnosti. Preveč. Ker vedno je tista meja, tako kot prej zalivanje, zemlja je premalo, preveč pa ravno prav. Zdaj, kaj je ravno prav? Če hočeš najdeti ravno prav, moraš pa biti prisoten in fokusiran. Dovolj prisoten, da si lahko pravilno fokusiran. Zdaj, če si preveč prisoten, pa premalo fokusiran, ne veš, koliko si zalil zemljo, ali si zalil tok ali dok, ker moraš biti fokusiran na to, kaj delaš, da veš, ali si zalil, minuto, 2, 3, 5, Če si pa sam fokusiran, pa nimaš občutka, ki ga dobiš skozi prisotnost, pa niti ne veš, koliko je dost zalit. Ali je minuta dost, ali je 5 minut dost, ali je 15 minut dost. In ta razkorak je med puščavo pa med džunglo, imaš vmes vse ostalo. Zdaj, kdaj je pa Sonja vstopila v tvoje življenje? Je to bilo tam nekje, ko si zdaj razlagal, da si šel ven, in to kasneje prišlo not? 6-7 let. Aha. Odkar je vstopila Sonja v moje življenje. In kako je vplivalo to na tebe? Bi napisal te knjige, če ne bi ona bila s tabo? Ali bi bile drugače napisane? Verjetno bi bile drugačne. Ker je pač... Kakšne pa? Si lahko predstavljaš? Težko si predstavljam. Mislim, začetek Animusa sem napisal, že preden sem se spoznala. Ampak sem ga dal predal. Bi lahko noter v 3 knjigah najdel
odkje naprej se vidi njen vpliv na te? Ne, ampak je pa zagotovo dosti najnega odnosa noter. Dosti krat, predvsem ko Gala, ki je glavni junak, kakšno odliko postavi na svoje mesto, pa mu reče, daj no. Ma Sonja pa Mojca kako skupno. Daj no, postavi se tukaj na trdna tla, Ja. mu reče, kateri odliko. To je večinoma so stavki, ki so od Sonje prišli. Ker je Sonja pač tista, ki mene na trdna tla postavlja. Sonja je zelo znanstvena oseba, jaz sem zelo aznanstvena oseba in se tu nekako dopolnjujeva na ta način. Včasih tudi pride do konflikta, seveda, zelo burnih konfliktov, ravno zato, ker sva si na dveh popolnoma nasprotnih bregovih. Ampak se pravim, ravno tu pa se en drugega odvešava. Ker sem prej, ko sta prišla, sem pred podcastom, ko sem jo zagledal, me je spomnila na sestro od Gala. Na Klarejo? Ja. Teda, če si prvo napisal, že predne si jo spoznal, tako si izrekel, sem da je bila v predalu, če pa nisi spreminjal, je spet je isto taka podobna in postava in vtis. Tako da je spet zanimiv. Mogoče, ko zdaj šel brat mal spet, pa boš opazval njo, Sonjo, pa lik v knjigi, boš lahko videl spet določene povezave, kako je tvoja podzavest vpliva na izbiro partnerja. Klareja je poleg Gala moj najljubši lik v knjigi. Ja, krasno, jo. Ampak niti približno nisem pomislil na to povezavo nikoli. Ja, to je moj občutek. Jaz, ko sem jo zagledal, tukaj, ko sta prišla noter, sem rekel, lejo, ista. Tako, ko sem si predstavljal Klarejo potem, ko si jo opisal v knjigi, pa je bila, ne bom rekel identična, ampak tako podobna, da je, ker veš, to smo se že pogovarjali, tudi ko sem bil pri tebi na podcastu, da ko jo gledamo na to, da nič ni slučajnega, in pa opaziš take stvari, pa rečeš, ja, se je logično, to smel v sebi ta lik ženski, in pa po moje, če boš šel raziskovati ali pa analizirati, kakšen je odnos med Galom pa Klarejo, pa kako ona vpliva na njega, pa kako vlogo ima v njegovem življenju, sem prepričan, da boš videl, da ima Sonja preveč podobno, da bi bilo slučajno. Klareja skuša Galo vročo glavo ustaviti, pa ji ne uspeva vedno. Ker Mojca nima takega vpliva na Gala, je bolj tako, tam je bolj tista seksualna napetost, se mi zdi, med njima, med Klarejo pa Galom pa tega ni. Je bolj tista, da ga, zato sem te vprašal, če je imela Sonja kaj zraven tega, da si se iz pretirano fokusirane osebe spremenil v prisotno osebo. Sam si rekel, da je to bilo že prej. Ampak zagotovo, zato ker spreminjanje mene Ali pa, kaj pa to? Rekel si, da v določenem, da si 10 let meditiral, preden si dejansko začel, ali pa rekel, bi si se spustil dovolj globoko sebe, da si levo možgansko polovico odklopil. Je časovno kakšna sinhroniciteta med vplivom Sonje pa spremembo do meditacije? Hkrati, ker te 10 let je do zdaj. Rekel, 10-11 let nazaj. Jaz pač, odkar sem začel redno uspevati meditirati, ta trenutek, zagotovo je Sonja velik del tega. Pa je oseba, ki mi je najbližja. Zato, ker hčerka je stala 17 in mi je še vedno zelo blizu, ampak je to trenutek, ko se starši in otroci začnejo počasi oddaljevati, ker prihaja čas odhoda otroka. Bi bilo, kar je v naši družbi skrivljeno, ampak jaz pa ne vidim tega tako. Jaz vidim tudi, naprimer, Naja stara 17, jaz sem svoje bolj ali manj naredil. Ona je takšna, kot je, ne bo se več spremenila. Seveda jo malo še pomagam, pa jo malo nastavim opore, kadar je potrebno. Ampak večina pa ji prepuščam, da se sama odloča zaradi tega, ker je v teh letih, v katerih se mora začeti sama odločati. Tako da se počasi oddaljujeva, kar je normalno. Jaz verjamem, da bo čustveno blizu in ostala povezana celo življenje. Upam, da čim bolj.
ampak jaz moram njo pustiti. Ne. Zato je pa Sonja potem trenutno najbližja oseba v mojem življenju in valjda, da vpliva na vse, kar jaz počnem. Ne. Kot verjetno vplivam jaz na to, kar počneta oni dve. In je zato velik delež tega, da sem jaz v svojem svetu tukaj, kjer sem, je seveda Sonja. Ne. In naučil sem se ogromno od obeh, od Naje in od Sonje. Ne. Jaz sem imel zelo zgrešene percepcije o tem, kaj je kdo komu dolžen. In še ko sem mislil, da sem že prešel to in da več tega ne počnem, ne, sem v resnici še vedno verjel, da je svet meni nekaj dolžen. Ne. In do trenutka, dokler nisem jaz poznal, da moram poskušati... Moški, ne? Ja, ampak do trenutka, dokler nisem spoznal, ne, da moram jaz skrbeti za svet. Jaz skrbeti za svet ves čas, da je to moja glavna naloga in da vse, kar počnem, je namenjeno samo temu, da skrbim za svet. Mislim, ta stavek se moče sliši aroganten, skrbim za svet. Valjda ne za celo kroglo, ne? Ja. Ampak za svet. Jaz doprinašam svoj del, ne? V mozaiku 8 milijard zavesti. Jaz doprinašam svoj košček in skrbim za svet in se moram tega zavedati. Ker če bi se nas vseh 8 milijard zavedalo, da skrbimo za svoj svet, ne? Bi naš svet bil raj. Ne bi mogel biti drugačen. Zaradi tega, ker če skrbiš za svet, zagotovo ga ne puščaš, da propada, zagotovo ga ne uničuješ, ampak ga pustiš, da raste. Ne? Zato mislim, ko sem zdaj ta podcast zadnji tvoj poslušal, ko ste bili na sejmu knjig, ne, je en od gostov rekel to, da je, mislim, da budističen pregovor, da če boš toliko vzel, kot si dal, bo vse v redu. Ne? To je v bistvu tudi v tem kontekstu, ne, da ne delaš, pravi, ko jo tem rečemo, smo malo bolj pragmatični, da je cilj dviga čustvene zrelosti, da oseba, ki ima odraslo telo, se tudi vede vedno bolj odraslo. Ne. Odraslo vedenje po IQ-ju pa pomeni, da več problemov urediš, kot pa narediš. Ne. In zdaj, če to delaš, pa bo na svetu vedno lažje pa lepše. Ne. Vsem, da poskušaš energijo, ki jo imaš v sebi v obliki sovraštva zaradi lastne nemoči v preteklosti, spreminjati v obliko, da druge ne spravljaš v nemoč, pa da ne pustiš, da drugi tebe spravljajo v nemoč. In če se tega držiš, da mora biti, da ti ne bo vedno lepše v povprečju, pa da boš vedno večkrat čutil tisto, kar si ti prej poimenoval, da si blagoslovljen. Ne, ker sploh moški imamo to funkcijo, ali pa bi morali imeti to funkcijo, da skrbimo za svet, v katerem lahko pa ženske skrbijo za vse ostalo. Ne. In to je tak, se mi zdi en tak lep zaključen krog, ki je neka mešanca med tem, lahko rečemo, duhovnim, med realnim, ker pač, tako sem že prej rekel, smatram, da če si preveč v enem ali pa v drugem, pa nisi v ravnovesju. Ne? Jaz tu sicer ne vidim ločnice. Mislim, da moramo vsi skrbeti za svet, tako ženske kot moški in otroci, in stari in mladi. Ja. Kaj je skrb za svet? V vsakem primeru nekaj drugega. Tisto, kar čutiš, da lahko doprineseš. Ne? Ja. Ampak osnova, pa kot sem rekel, je, da deliš dobro energijo. Ne? To pa lahko počnemo vsi. Od otrok do žensk, do moških, do starejših, do kakršnih koli že pač. Ne? Ampak se mi nekako zdi, da čim ustvarjamo kakršne koli ločnice med zavestmi, ne? Je to, ne bom rekel nasilno dejanje, zaradi tega, ker nasilno ni prava beseda, ampak je pač jaz ne vidim več ločnic. Mislim, mogoče pridejo trenutki, ko jih vidim, ne, zato, ker me moj ego potisne v to, da vidim ločnico, zaradi tega, ker pač je valjda ona ženska, pa tak misli. Ne. Ja. Valjda mene tudi razjezi. Ne. Če jaz imam trenutke ravnovesja, to ne pomeni, da nisem jezen nikoli. Ne. To je osnovno čustvo. Valjda pridem. Ampak res pa je, da ko sem jezen, poskušam jezo čim prej spremeniti v nekaj pozitivnega. Ne. Se da, ne. Zaradi tega, ker vsa čustva so odločitev. Mislim, če ti čustvo pustiš, da pobegne predaleč, ne, potem postane afekt in potem ni več čustva in potem je nenadzorovano. Ja. Dokler pa je čustvo, pa imaš ti vse možnosti ga spremeniti. Ne.
Ti lahko zjutraj vstaneš, pa rečeš, fuck, kako me vse boli, jaz ne morem danes iti v službo, pa tako je naporno, pa ono, pa tretjo, pa pa kava se mi je polila, pa glej, kako imam zmečkano srajco, pa se moram še slikati, ne. Lahko se pa vstaviš, pa greš ven, pa ali je sonce, ali ni sonce, vseeno, pa se gibati začneš. Ne rabiš reči temu ples, ne rabiš reči temu tai chi, ne rabiš reči temu yoga, samo gibanje, spraviš telo. Čim boš spravil telo v gibanje, se bo začel boljše počutiti in bo dan stekel. Ker telo teče, kadar se giba. Če pa telo ne teče, je pa tako kot voda, ne, ko se ustavi, to sem tudi v knjigi omenil. Voda stoječa zasmrdi. Ves čas se mora gibati. Ne, in mi smo več kot 70% voda, če se ne motim. Ne. Okrog 70%. Si odrasel je že 60. Pa 60. Si otrok, pa... Te pa 60, rečeva. Še vedno je dosti. Ne? In zdaj, če 60% vode stoji v enem turobnem vzdušju, depresivnem, ne, bo zasmrdelo. Ja. In potem, ko zasmrdiš ti, zasmrdi vse okoli tebe. Meni je ena od pomembnih misli, ki sem si zapisal, ker si rad pišem ene ugotovitve, ki jih ugotavljam okrog hiše, v naravi in pa to. Če nekaj zasmrdi, takoj odstrani. Ja. Takoj. Ker če nekaj zasmrdi, mora iti stran. Entropija, ja. Ja, tisto, kar zasmrdi, mora iti stran. In to je ravno zima, je ful dober čas, če si dosti v naravi čas. Ja. Narava sama poskrbi za sebe. Del, ki smo si ga mi prisvojili, ne, pa vidiš po zimi, da je borba z razkrojem. Ves čas se moraš z razkrojem boriti okrog sebe. Ne. Tudi poleti, samo tisto poletje je dosti manj opazno, ker je vse preraščeno z bujnim rastjem, vse lepo, suho. Po zimi pa začne blato nastajati, po zimi začne mezeti, kje kakva voda. Takrat vidiš, da je življenje ves čas borba z razkrojem. Kar je na koncu res, ne? Ker naše telo razpada, ne? V končni fazi. Ne? In zato se mi pa zdi potem še ena stvar pomembna iz tega, ne? Mens sana in corpore sano. Zdrav duh v zdravem telesu, ampak v obe smeri. Ja. Ta kombinacija je tako pomembna, ne? Da glede počutja. Ne? Ti ne moreš biti v ravnovesju, ti ne moreš dobre energije oddajati iz slabe, če nisi fit. Moraš biti fit. Ni fora v temu, da ti greš na fitness, pa si telo izklešeš. Ne? Delaj, jaz ne hodim fitness. Jaz nosim pač debla, pa nosim skale, pa nosim tiste, kako se jim reče, zalivalke, ne? Ker ko imaš 2 napolnjene z vodo, pa hodiš še kar nekaj. Ne? Ja, še skill, ne? Tekel sem vmes, zaradi tega, ker sem šel na maraton, to je pač izziv, ko sem ga želel izpolniti. In potem je telo fit in je duh takoj boljše. Ne? Isto je, ko je duh vredo, ne? Telo avtomatsko postaja vredo, boljše. Ne rabiš vlagati nekega dodatnega truda, ne? Zaradi tega, jaz sem imel vedno občutek, da moram trenirati napolno zato, da bom fit. Ne? Ampak ne, ko duh postaja miren, ne? Telo postaja fit. Te kombinacije ne znam drugače razložiti kot pač eno preprosto tako je, zaradi tega, ker način življenja mirnega duha je takšen, da zahteva fit telo. Ker ti ne moreš skrbeti za zemljo, ne moreš skrbeti za naravo, ne moreš skrbeti za to, kar je okrog nas, če nimaš fit telesa, zaradi tega, ker pač zahteva skrb. Ne. Ti lahko v današnjem svetu je pač tak, plačaš nekomu, da nekaj naredi namesto tebe, zato ker ti fizično tega nisi zmožen narediti ali nimaš dovolj znanja. Ne. Ampak dostikrat je fizično vzrok, ne, v resnici. Ne. Zaradi tega, ker pač enostavno nismo zmožni fizično delati. Ne. Mi smo pred časom, naša hiša je 150 let stara in ena stena bila počena. Je pa iz takih. Zdaj se odločil, da to zunanjo steno porušimo in iz istih kamnov, ki jih razbijemo na malo manjše kamne, zgradimo novo. In sta delala mojster pa njegov vajenec, pa jaz sem se zavezal, da bom kot vajenec zraven. Smo to delali 1 mesec in to je bilo, jaz ti ne morem povedati, kakšna izkušnja. Jaz imam tako spoštovanje do fizičnih delavcev od takrat naprej, zaradi tega, ker to je pa, ker se mravljince čutim, ko se spomnim, da sploh nisem mogel verjeti, da to zdržijo. Zaradi tega, ker gre 2 dni. Ne. Jaz sem imel pa vedno srečo, da sem imel nekaj svojega in smo potem morali po 2 dneh prekiniti, pa spet začeti dalje. Smo morali 5 dni na teden delati. Vse verjetno bi se enkrat navadil, ne? Ampak to je grozno. Ko ti v največji vročini avgusta smo delali, take skale vlačiš in potem te skale razbijaš in dvigaš gor in to traja in kar ni konec in vidiš, kako stena počasi raste. Grozno je. Ampak, če pa to kljub temu narediš, ne?
ti pa ogromno da. Meni je ta stena toliko bolj ljuba, kot če bi jo prišel, pa bi mi nekdo naredil, ker je moja stena. Ja. Ker sem jaz dal del sebe v to steno. Ne. Isto, ko sem na vrtu, recimo. Ne. Rastline poznajo mene. Rastline poznajo moje DNK, ker ga je ogromno na vrtu. Rastline vejo, za koga pripravljajo sadeže. Mislim, to se sliši že na meji norosti, ampak jaz verjamem, da je tako. Razumem. Rastline poznajo mene, rastline mi dajo točno tisto, kar rabim. Zato je vredno dati več, zato je vredno delati, zato je vredno dvigniti, zato je vredno poprijeti, zato je vredno pomagati, če lahko kje pomagaš. Ne. Hvala lepa. To je že to? Mislim, da ja. Da si Smo hitri. tako lepo zaključil, da je škoda. Pa tako smo hitri. Čisto v redu. Uro pa pol. Ja. Jaz bi rekel, da je pol ure. Zelo lepo si zapeljal. Mislim, da ker po moje najbolj zaključ na vrhu. Ne? Nismo še naredili promocijo. Vse smo delali skozi promocijo za knjigo, gledaš, jaz tako nastavim, da sem še malo marketingar. To ful nisem, ampak ne. Še vidi kamera? Vidi, ne? Ja, režija to porihta, da vidi. Pazi, ko padla. Ta je brana. To pada. Jaz vsekakor, sicer sem prebral samo eno, zdaj bom še druge dve. Vsekakor ljudem pa gledalcem, ki poznate AIQ, vam jih vsekakor priporočam, ker so blagodejno vplivajo na desno možgansko polovico. Po drugi strani boste pa, ko boste brali te knjige, videli, če niste preveč sam na levi možganski polovici, ker vam bojo šle na živce. Ne, ker ljudje, ki so zaradi takšnih ali drugačnih okoliščin morali zato, da so preživeli, da so se odmaknili od občutkov iz telesa, da so odrezali telo zato, da ni preveč bolelo, ali pa da so lahko bili takšni, kot je okolje od njih zahtevali, pa se premaknejo samo na levo stran in ko leva možganska polovica bere tako knjigo, kaj je to? To je izguba časa, to je brez veze, da je rajš preber kaj pametnega ali pa nekaj druga pet počet. Leva možganska polovica take knjige ne smatra kot uporabne. In bolj, ko vam bo še na živce, bolje še zabrati in lahko tako knjigo jemljete tudi kot neke vrste AIQ vajo. Čeprav si že zaključil, lahko še jaz nekaj dodam? Nismo zaključili, ti kar povej. To se ful vidi pri branju knjig. Ne? Ja. Knjiga je napisana na tak način, da ne smeš analizirati, ker če analiziraš, se zgubiš. Ne? Ja, to je tako, kot če bi vic analiziral. Če pa jo bereš, ne, pa dobiš na koncu vse odgovore. Ja. In vidim, da je ful razlika med, ko jo berejo analitični odrasli in domišljijski otroci. Ja. Otroci nimajo nobenih težav s kompleksnostjo knjige. Ne. Ja. Odrasli ne vsi, nekateri pa. Zaradi tega, ker koliko je men, pa koliko je od krajev, pa ne rabiš si zapomniti. Vse, kar je pomembno, vse, kar je pomembno, je večkrat omenjeno in boš spet prišel do tega in bo razloženo. Ne ukvarja se z analizo, ne ukvarja se s tem, da poskušaš držati fokus. Vaja za prisotnost. Če si dovolj oddaljen, pa dovolj širok, bo vse teklo. Ja, ka bolj, ko ste, recimo za tiste, ki so pa nekje vmes, da desna jim sicer nekaj dela, vpliva na njihov life, leva pa je bolj pomembna kot desna, bo rekel, ko bi film posnel po teh knjigah, to bi pogledal, ker tam si ni treba toliko predstavljati. Ne? Zdaj, ko bereš knjigo, si moraš dejansko vse predstavljati, narisati pokrajino, recimo zemljevid, pa sem večkrat ko greš skozi knjigo pogledal, kje je zdaj to, ne? Da si lažje predstavljaš. Če bi pa recimo posnel film, ne? Pa tvoja domišljija kot režiserja, pa scenografija, pa vse ostalo, ne? Pa kostumi, pa to ti pa olajšajo tistem, ko gleda to, olajšajo, da on ne rab toliko svoje domišljije uporabljati, pa svoje desne možganske polovice, pa gleda bolj z levo, pa me to kao lažje. Ne? To pa knjiga je knjiga, to se ne da nadomestiti. Zdaj, koliko ljudi, čeprav je bil velika uspešnica že kot knjiga, ne, zares poznalo Gospodarja prstanov, preden je bil film. Ne. Koliko ljudi je prebralo Gospodarja prstanov, zelo malo. Harry Potter je isto bilo. Ne? Ampak Harry Potter je še lahka knjiga, Gospodar prstanov pa je zahtevna knjiga, ne, in jo je tudi težko prebrati.
in vztrajati v njej do konca, glede na to, koliko strani ima. Ampak film so pa gledali skoraj vsi Gospodarje prstanov. Tudi ne. Samo jaz bom tako rekel, Rekli, da bo preveč. za res vstopnica v domišljijski svet so samo knjige. Ja. Zaradi tega, ker knjiga evocira ta domišljijski svet, ki si ga ti ustvariš na podlagi mojega lastno različico. Ne. Če pa ti gledaš film, pa vidiš samo mojo različico. Ne. Tako da, kljub temu, da sem režiser, zdaj promoviram knjige, ne, zaradi tega, ker v filmu je točno zabetonirana različica nečesa. Ne. Ja. Knjigi pa je zelo Večja širina, svobodna. ne. Jaz sem sicer dodal ilustracije noter, ne. Ja. Na koncu vsakega Lepe. poglavja ilustracija, ki po mojem mnenju najbolj podkrepi tisto poglavje. Ne. Zato sem jih dodal na koncu vsakega poglavja. Ne. To pa je vseeno moj vizualni del, ki je pač nujen, zato sem se odločil za te ilustracije. Kar malo okrne tisto domišljijsko, ne. Ampak so ilustracije na tak način narejene, da po mojem podkrepi, Ja, ne okrne. bi se strinjal. Meni saj, no. Zato pravim, tako kot si rekel, trening desne polovice in ravnovesja. Ne, trening, učenje. Pa učenje. Pravi, ko jo ločimo med treningom pa med... Škaj, jaz pravim, vse v življenju je meditacija in trening. Ja. To pravim. Ker za sebe, seveda. Ne? Veš, zaradi tega, ker če še na hitro samo dodam, se vem, Ja, da izvoli. si kradem čas. Ne? Ne. Taki sem. Ena zgodba mi je bila všeč, spomnim se niti več, kje sem jo prebral, ampak je en vzhodnjaški učitelj zelo znan umrl in se mislim, da je to zgodbo že povedal na mojem podcastu. No, je umrl in so potem njegovega učenca vprašali, kaj je učitelj počel najrajši. Pa on rekel, tisto, kar je počel v danem trenutku. Ne. In tu je po mojem prisotnost, da rad počneš vse, kar počneš, ne, in da daš maksimum noter. Ne. Jaz sem videl pri sebi, ko kako stvar delaš rutinsko in se ti ne zdi tako pomembna, ne, jo takoj začneš na pol delati. Ja. Pomembno je, da si toliko prisoten in to omogoča prisotnost, da tudi tista stvar, ki ti ni najbolj zdaj pomembna, da jo narediš točno tako, kot naj bi se naredila, ne, da jo vseeno tako narediš. Ne. To se mi zdi, jaz nisem tega dosegel, jaz ne delam en kup stvari tako, ker se mi pač glih toliko, da jih naredim. Ne. Ja. Ampak poskušam pa pri vsaki stvari, ki jo počnem, biti toliko prisoten, da jo res naredim v redu. Da res vložim sebe noter, pa da tista stvar narejena, zato ker pozornost do detajlov, toliko govorimo o njej, pa je sploh ne razumemo. Če ti nekaj zlagaš, ne, pa zložiš približno, ne, glih toliko, da je zloženo, si pač naredil nalogo na pol. Ne. Ja. Če si zložil lepo, ne, potem ima to neko simetrijo, pa neko obliko, pa simetrije nekaj oddajajo. Ne. Ja. Vse, kar je simetrično. Ja, moraš iti pa spet v fokus, ne? Bolj Spet dopušča. leva, ne? Tukaj je spet ta ples med levo in desno. Ja. Ples, ves čas je ples, vse to mora biti ravnovesje, drugače. nikoli. Mislim, naj se kdorkoli, ki to posluša, postavi na eno nogo. Kar je, čemu rečemo, državne ravnotežje. Ja. Pa naj se še zraven malo giba. Ne. Tako da dvigne nogo, malo premakne roko in naj ostane na tej eni nogi, ne, brez da pade. Ne. Pa bo videl, kako težko je držati ravnotežje. Ne. Ker pač Na eni nogi. ravnovesje je najtežja stvar, zato je ne moremo držati dolgo. Ja, je pa tudi najbolj nujno, ne? Ker brez njega nič ne Najbolj obstane. nujna in najbolj prijetna. Ne. Zaradi tega, ker pač edino stanje ravnovesja je mir, tako kot sva rekla. Ne bom več Ja, če imaš kaj takega zapovedati za zaključek, izvoli, ali pa da zaključiva zdaj še na tak način. Povedati imam dosti, podcast. ampak pišem novo knjigo, pa ko bo nova knjiga, bo takrat to povedano, kar imam zapovedati. Podobno tem trem, ali Ne, drugačen koncept. za trenutno je zelo drugačen koncept. Aha. Mišljena je kot, že kar izvorno kot knjiga, za Animus je tudi na koncu knjiga za odrasle Ja. in za otroke, ker ko sva rekla, ima dve plasti. Ja. Eno osnovno zgodbo, pa eno tisto, ko moraš biti pripravljen. Odvisno, koliko si sprejeti, ne. star, ne? Ja. Ko jo pa bereš. Nova knjiga je pa direktno knjiga za odrasle in je na zelo drugačen način napisana, zelo kratka poglavja, bliže je tem knjižicam. Kaj želiš doseči z njo? Povedati svoje izkušnje od Animusa naprej. Tako Aha. z Animusom povedal. Sicer je ful malo časa, ne, ampak se trenutno toliko dogaja, Ja. da je toliko bolj intenzivno, zaradi tega, ker mislim, jaz včasih po 3 dni,
4 dni, več pa že težko, ker pol me prisili kakršnakoli stvar, s katero denar služim, ker pač treba denar tudi še dodatno služiti. Ne? Grem v svet, ampak po 3-4 dni sem jaz tam v Ciringi, pri meni. Ne? In večino dneva sam doma, zaradi tega, ker sta Sonja in Naja, pač ena v šoli, ena v službi. Ne? Ampak meni se v enem dnevu toliko stvari zgodi, da je to nekaj neverjetnega, kot da je vsak dan pustolovščina. In to mi je tako vrhunsko, da sploh ne morem povedati, ker pač potem se neko blagoslov. Ravno zaradi tega, ne? Ker če je dan prazen, ne? Potem kaj napišem, o čemu naj razmišljam, o čemu naj govorim, kaj naj delim, ne? Iz česa naj se polnim. Ne? Ja. Če pa je dan tak poln, kot ga jaz čutim, potem pa je enostavno fajn. Ne? In ne rabi biti potovan, ne rabi biti kosil, ne rabi biti večer, ne rabi biti koliko druženje je fajn, meni je super, ko pride. Sploh zato, ker vidim, da je vsem fajn, ko pridejo. Ker pridejo malo iz norosti v mir. Ne? Ker se pač mir čuti. Ne? Ker tam, kjer je mir, je pač mir. Ne? In ravno včeraj je bil Marko pri meni, se ga poznaš. Se prav vidi, kako se človek začenja umirjati, ko pride. Ne? Zaradi to, ker zunaj je pač zunanji pritisk. Hitro, dajmo tisto, ne? Daj malo hitreje, ne? Nimamo časa, gremo dalje na uro gledati. Sedi se, poglej race. Race so najvišja vrsta. Opazovanje race je najvišja vrsta. Ne vem, če je najvišja, no, ampak je zelo visoka. Ker ima en taki zen, tisto njihov. In ko ti to opazuješ par minut, ne, to je čisti zen. Ni zen, da ti sediš v lotosu, pa imaš zaprte oči. Ne. To je zen, da opazuješ 3 race, kak po travi iščejo svojo hrano. Ali karkoli drugega, kar je lahko ekvivalent temu. Hvala za vse, kar si dal. Vam gledalci pa hvala, ker ste to tudi sprejeli. Pa lep pozdrav. Adijo.